Pozdravljeni, dragi otroci, prijazno dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno sem prijela prijazno sporočilo Mašine mamice z željo, da preberem Mašino najljubšo pravljico. In Maša si želi, da bi današnji pravljici prisluhnili tudi drugi otroci. Super, kaj ne? Sedaj pa predlagam, da se vsi skupaj udobno namestimo in prisluhnemo čudoviti pravljici z naslovom O deklici, ki hoče nazaj v mamin trebuh. Danes sem sklenila, da bom zlezla nazaj v mamin trebuh. Potopila se bom v mamino toploto in plavala kot ribica. Zakaj bi pa rada nazaj v tisto temo? Bi rada izvedela mamica. 5 let si že stara, velika punčka si že. Zato, ker hočem. Ko bom v tvojem trebuhu, mi ne bo treba zjutraj vstati in iti v vrtec. In ti boš ves dan mislila name. Saj že zdaj ves dan mislim nate, užaljeno reče mamica. Ja, ampak potem boš še veliko bolj mislila name. Kmalu bi ti bilo dolg čas, meni mamica. Sploh ne, prav zabavno bi bilo. Kar bi delala ti, bi delala jaz. Ko bi očka položil roko na tvoj trebuh, bi se igrala z njim. In včasih bi te malo brcnila, ti pa bi vzkliknila: "O, premika se!" Zvečer ne bi šla zgodaj v posteljo. Lahko bi poslušala, kaj se odrasli pogovarjate, in skozi tvoj popek bi lahko gledala televizijo. Vsi bi prišli občudovati tvoj trebuh. Spraševali bi: "Bo fantek ali punčka? Ste že izbrali ime? Kdaj pa bo?" Odrasli so veliko bolj navdušeni nad otroki v trebuhih, kot pa nad 5-letnimi punčkami. Kadar bi si zaželela slasten jagodni sladoled, bi tako močno mislila nanj, da bi ga hotela tudi ti. Ali pa poln krožnik špagetov in ogromno omake na vrhu. Njam! Očka in jaz bova zelo žalostna, če te ne bova več videla, reče mamica. Če me boste hotela videti, boste šla lepo v bolnišnico, ker imajo tisti televizor za dojenčke. Nasmejala se vama bom in vama pokazala jezik. Mamica je v skrbeh. Kdaj pa boš spet prilezla iz trebuha? Vpraša hčerko. Nikoli. Jaz bi te tako rada videla, kako rasteš, zastoka mamica. Saj bom rasla v tvojem trebuhu. Uboga mamica se zgrozi. Potem bom debela kot slon. Bim bam. Mami, zvoni. Mislim, da so ti prišli prijatelji voščit za rojstni dan, reče mamica. Joj, že tečem odpret. Ne bo šlo. Če si v mojem trebuhu, si zaprta in moraš tja, kamor grem jaz. Pravzaprav res ne morem nazaj v trebuh. Kako pa bi potem odprla darila? Ali upihnila vseh 5 svečk na svoji torti? Ali se igrala s prijatelji? Praznovanje mojega rojstnega dneva je bilo imenitno. Mislim, da vem, zakaj bi rada zlezla nazaj v moj trebuh, reče mamica svoji punčki.
pričakujem dojenčka. Res je. Ljubosumna si na svojega bratca, ali ne? Ja, vedno sta skupaj. Verjetno ga imaš veliko bolj rada kot mene. Mamica me tesno objame in me privije k sebi. Zdaj vem, da me ima prav tako rada kot mojega bratca v svojem trebuhu. Revež mora pač še malo zrasti, preden bo lahko pokukal ven. Če se oglasim, se moj mali bratec premakne. Mislim, da že pozna moj glas. Joj, kako čudovita pravljica, kaj ne? Ja. Deklica je najbrž čutila stisko in strah, da je mamica nima tako rada kot njenega še nerojenega bratca. Se moram pa strinjati z mamico, da se je najbrž v deklici vzbudilo njej nepoznano čustvo, imenovano ljubosumje. Namreč velikokrat se zgodi, da se nekateri otroci bojijo, da bodo imeli njihovi starši raje mlajšega bratca ali sestrico. A temu seveda ni tako. In tako je bil tudi dekličin strah povsem odveč. Mamica jo je res lepo pomirila. Maša, iskrena hvala za idejo o resnično čudoviti pravljici. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Bratec in sestrica, ki sta napisala slovita pravljičarja brata Grimm. Prijeten pozdravček Maši ter seveda vsem ostalim, ki spremljate pravljični svet v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte. Čau, čau. Pa le stisnite se k svojim mamicam ali pa očkom.